zjutraj, to pomeni, da dolgo več ne bomo čakali, če se nam kdo na poti pridružil, ga bomo z veseljem tudi pobrali. Lep pozdrav v Pišecah, srečo zmerom lepih sončnih Pišecah, tudi danes je tako super je, ker ne bo prevroče. Tako da prvo kava, seveda, vse skupaj lepo pozdravljamo na 17. kolesarskem maratonu. Letos, za tiste, ki ste v zadnjih 5 letih prišli, je malo sprememba, ko se boste pelali od balona oziroma kmečkega, bivšega turizma balon, ne gremo levo, ampak gremo desno in letos bomo naredili malo daljši krog po hrvaški strani, čez Novo vas in Draše. To pa zato, ker je naša preljuba državna cesta tam, Mateja, tvoja, ne? Ni tvoja, ampak z Bizeljskega, v zelo slabem stanju. In vem, da imate vrhunska kolesa, ampak škoda, da bi imeli kakšne defekte. Tako da greste desno, pa takoj levo, v Drašah prijete ven, potem se pa pelate skozi po hrvaški strani do Kumrovca. V Kumrovcu je postanek klasičen v Pionirčku, potem nas je pa župan občine Kumrovec povabil na, ne bom rekel kratek voden ogled, ampak samo slikanje, ko je občina dobila vilo Kumrovec. To je nad, bomo rekli, nad starim selom, tam se bomo šli samo poslikati, potem bomo šli nazaj. Zaključek je v gostilni oziroma Centri kafeju, kjer vsak prejme medaljo, pa nekaj smo za jesti pripravili, oziroma okrepčevalnica Štritev je pripravila nekaj najboljše specialitete iz hrane. Tako da to je to za enkrat. Želim vam srečno vožnjo, pazite en na drugega, moram vam povedati, imamo 3 kolesarje, ki bojo sicer zelo spremljali, ampak poudarjam, pazite na naše najmlajše. Tako kot vsako leto, tudi letos smo v sklopu krajevnega praznika oziroma prireditev v sklopu krajevnega praznika organizirali že 17. kolesarski maraton prijateljstva. Moram reči, da letos še je bila ena noviteta. Župan občine Kumrovec nas je povabil v eno njihovo noviteto, vilo Kumrovec, ki jo želijo zdaj spromovirati. Kar se tiče pa same trase, klasično, moramo reči od Pišec, čez Hribčkem in Bizeljskega do hrvaške strani in nazaj. 40 kolesarjev, letos mičken manj, zaradi tega, ker je ne samo zaradi dopustniških dni, ampak tudi zaradi tega, ker je dost pravih kolesarjev dejansko šlo na tisto pravo dirko v Francijo, kjer podpirajo Tadeja in Pogačarja in Rogliča. Koliko je bilo danes udeležencev v Pišecah? Tako, na štartu je bilo 40 kolesarjev, potem so se nam še priključili, bomo rekli, na Bizeljskem ena manjša skupina in pa ena skupina iz Vitne vasi. Traso današnjega rekreativnega maratona ste nekoliko drugače speljali? Ja, moram reči, da sami smo si umislili neko noviteto in smo rekli, tukaj predno greš na Bizeljsko, v Sošico, smo zavili desno. Zakaj? Zato, da smo se izognili, žal, slabše ceste, državne ceste, ki je v zelo, zelo slabem stanju in smo letos naredili celo več kilometrov po hrvaški strani. Seveda, veste, tele naše kolesarji imajo te specialne kolesa, kjer imajo zelo tenke, ozke pneumatike in bi lahko prišlo do hitrega poka, tako da smo se odločili, da gremo po lepši strani do Kumrovca in nazaj. Tam vas je sprejel pa tudi župan, kaj se vam je pokazal? Tako, letošnja noviteta je bila to, da nas je župan sprejel v vili Kumrovec. To so bile tri vile v bivši skupni državi, v kateri je takratni predsednik vabil oziroma se družil. Moram reči, da marsikdo je bil prvič noter, vila je v zelo slabem stanju, tudi ni bila skozi na ogled, sedaj jo je pa občina Kumrovec dobila v upravljanje
in bom rekel, nas je župan zelo toplo sprejel in je rekel, dejte, povabite čim več ljudi, da si to znamenitost ogledajo. Moram pa reči, da v notranjosti je ogromno originala še. V vašem društvu pa razen kolesarjenja ste pripravili v tem poletnem času še? Tako, naše društvo nikoli ne spi, smo skozi aktivni, želimo čim več ljudi zbuditi, zdrav duh, zdravim telesu. Ta teden smo končali mednarodni tabor mladih. Letošnji partnerji so bili iz Novske, Koprivnice in Zadra, seveda in domačini. Moram reči, da je bilo vse skupaj vključenih več kot 40 otrok. Cel teden smo imeli razne delavnice, od Pišec do Brežic, do obiska najvišjega vrha Špička, tako da spoznavajo skozi kulturo, druženje, na koncu šport, da imamo nekaj skupnega. Nekako polovica leta je za nami, kaj vas še čaka v društvu do konca leta? Prva polovica leta, moram reči, da je bila zelo uspešna, tako tekmovalna kot tudi organizacijsko. Kar se tiče pa druge polovice leta, pa moram reči, da nas čaka ogromno turnirjev, Evropsko mladinsko prvenstvo, imeli bomo tudi enega svojega člana, ki še mogoče ni še sigurno, upamo, da bo, pa en kup oziroma kupico nekih prireditev. Med ostalim nas konec avgusta čaka še en tabor s 50 pobratenimi otroci oziroma klubi, tako da bomo rekli skozi aktivno. Kaj pojde, da nimo bomo pol, ne bomo povedali.